Tako so tudi letos številni meščani v starem mestnem jedru spremljali obredje, ki se začne s prevodom, v katerem imajo pomembno vlogo piskači, ki z glasnim piskanjem preganjajo zimo, in zelenje odeti zeleni Juri, ki naznanja, da je v deželo prišla pomlad. Ovo se klanja zeleni Juraj, Kirales. Zeleni Juraj, zeleno drvce, Kirales, pojajo dekleta. Za Kirales predvidevajo, da izhaja iz latinske besede Kiraleis, nekaj takšnega. To ne bi pomenilo, bog usmili se. Medtem ko so dekleta pela obredno pesem in plesala, so se fantje zabavali. Izdelovali so pastirske piščali in rogove iz lubja, si podajali barilec z opojno pijačo, zelenega Jurija pa polili z vodo. Menda zato, da bi priklicali dobro letino, da ne bi bilo suše. Dekleta so odplesala in odpela obredne pesmi, usmukala okrašeno brezo in od zbranih pobrala prostovoljne prispevke. Nato pa je sprevod zelenim Jurijem krenil proti mostu čez Dobličico, kjer so brezov koš vrgli v reko. Se so verovali, da bo tako izprošen dež rodovitno oplodil polja in gozdove.